Je šel v varstvo in glede na to, da niso katastrofalne razmere, ampak pač ne bojo zdaj neki presežki od razgledov, greva vsejen v neke easy hribe. Danes napadava malo mojstrovko. A tam le gore bi bilo to? Tam nek. Tako da bomo probali. Kaj je tale hrib, Urška, kaj se ga ne vidi? Tale, ko se ga ne vidi, je prisenk oziroma prisojnik. Tale, kako se lepo oblaki česolijo. Mogoče sam to poveva, da je ful fajn pogledati spletne kamere, preden se kamerkoli odpraviš. Mi smo štartali z Bleda in če bi gledali sam skozi oken, bi ostali doma, zato ker je bilo fejst oblačen. Prvoten plan je bila vrtača, smo ga seveda skenslali, ker je oblak gor in vršiške kamere so bile relativno potencijalne, tako da upam, da se nismo nahecali, ne? Mislim, da se jaz ni drugač. Še fajn veter piha, tako da zihar bo uredal. Pa muhnava, ne? Čaka malo bolj zahteven del, ne? Zdaj tam le zadi, je samo vprašanje, se bo oblekla, se bo pa slekla. Še se bo slekla? Ja, a v vetor ga nao, ne? Aha, možem pa, da piha severnik, pa v tom zad na južni strani boljš. To sem hvala v bistvu povedati. Živaš? Bam! Planinski vodnik. Par vprašanj še za te. Oprema, ki se priporoča za obisk visokogorja v tem času. Se pravi, govoriva o maju, začetku junija. Najprej moramo pogledati, če je še kaj snežišč na poti, a ne? Recimo za mojstro, ko so pogledala in ni več snežišč, zato so se danes odločila, da lahko uporabila klasično poletno opremo, to pomeni brez dres pa zimske opreme, to pomeni primerne gorniške čevle, oblačila, ne pozabiti na topla oblačila, kakšno pokrivalo, sončna krema, dovolj tekočine, sončna očala in pa seveda dovolj znanja pa poznavanja poti, in je to. Ok. Tole ni snežišče, a ne? Tako snežišče, kot je tole, a ne? Tlele, ki je stran od poti, je snežišče, sam glede na to, da pot česne poteka, zato ni nevarno. Če se te pa staknil snežišče na srečo nekje v visokogorju, pa da bo šla pot čez, pa to lahko to postane tudi smrtno nevarno. Tako da merkajte, pozanimajte se v razmerah na poti, pa pamet v roke. Thank you.
nas, prišli smo nazaj. Na vrh nismo snemali, zato ker se ne bi nič slišali. Bili smo na mali mojstrovki, na vrh je bila megla, oblak, veter. Skratka, zelo take ne najbolj poletne razmere. Ampak ne glede na to, pač pot je polno varna, je ohojena, nikjer ni nobenih takih zadev, kakih cak, a bi kaj ti izpostavil? V bistvu ne. Tako da, kar hočem povedati je to, da mala mojstrovka je mogoče zdaj za začetek, ko spet bomo štartali visokogorje, ko bomo začeli s pohodno sezono, ena taka super destinacija. Zaradi tega, ker se v bistvu pripeljamo na vršič in potem vstuki štartamo gor in imamo cirka 700 metrov spona, se mi zdi, kar je v bistvu super, da dosežemo 2 jurja 300 pa še nekaj in smo v bistvu res že kar na višini. Tako da za prvi obisk gora v poletnem času priporočam. Priporočaš? Definitivno. Priporočamo. Kaj? Časi? Ja. Sva hodila uro 50, gor gor. Gor je markiran 2 ure. A veš, kaj to je nerozmerno?